81 dni, 212 občin, tisoče navdušenih obrazov, ena bakla. Vsak nosilec slovenske bakle občuti edinstveno energijo. Ujeta čustva v večno spomina. Zapestnica jeklene volje. Košček recikliranega jekla skupine SI skrbno očistijo in nanizajo na vrvico. Zavozlajo. Zapakirajo. Čudoviti ljudje. Uporabniki Centra za usposabljanje, delo in varstvo Črne na Koroškem iz delovne enote Varstveno-delovni center Slovenj Gradec. Prebujamo jekleno voljo.